In o lesu še eno zanimivo dejstvo, ki se tiče otipa. V notranjih prostorih se ljudje lesa dotikamo več kot ostalih materialov. Torej je človekova naklonjenost lesu tudi povsem otipljiva. Kar pa še predobro ve naš naslednji gostitelj, človek mnogoterih talentov, ki si je v več kot 350 let stari hiši uredil dom poln sproščenih in kreativnih idej. Pri rokovanju z lesom je še posebej spreten, zato brez obotavljanja sam zaviha rokave in skoraj je ni stvari, ki se je ne bi upal lotiti. Primož Dolničar v življenju ni zakuhal le več kot 400 kuharskih oddaj, ampak tudi kup čudovitih lesenih izdelkov. In nekatere med njimi bomo občudovali tudi danes. Primož, živjo. Ja, dobar dan. Zdi se, da si se že vsega lotil. Ok, si bil študent filozofije, si se ukvarjal s fotografijo. Vemo, da si kuharski mojster in si tudi mojster obdelave lesa. Kje si v resnici najbolj doma in če se vsega sploh še nisem naštel? Joj, naštel nisi veliko stvari, pa nimava po mojem niti časa, da bi začela. Ne? Kako sem vse skupaj bil od plesavca, režiserja, fotografa, no to si povedal. Pa pač do tega zdaj, kjer krmarem, med točno dvema stvarema. In to sta kuharija in tišlerija. Ok, kje sva zdajle? Tole je na nek način tvoj drugi dom. To je moj drugi dom zran mojega prvega doma. Točno dva metra čez cesto sem doma. In tukaj je bila včasih, no včasih leta in leta moja mizarska delavnica. Pred kratkim pa sem se odločil, da sem ratov prestr, da bi plohe premetaval pa za druge delov. In sem delavnico pospravil in jo spremenil v kuharski studio. In v tem studiu zdaj snemamo oddaje, imam team buildinge, imam nekaj izobraževanja, pa tudi včasih se sosedi kvalitetno podružimo, tako da. Ja. Odlično. Kaj pa vse tukaj je bilo treba preurediti, preden si naredil tako lep kuharski atelje? Ja, nič prav dosti, zato je bila že prej delavnica lepo urejena. Oh. Edin, kar smo naredili, smo te prečudovite lepe stene, ki so bile prej v belem knaufu, uničili pa naredili beton luk. Tako da doskrat ljudje pridejo, večina ljudi, 80%, prav, Primož, to pa nisi končal, kdaj boš pa pobarval, ne? Pa pravim, bom jutr. Naredili smo WC-je seveda, ki jih prej ni bilo in postavili to kuhinjo, pa seveda nove inštalacije, elektriko preuredili, voda napalali, kuhanco postavili, tako. Tale leseni pot, ki je že prav lepo tako uporabljen, znucan, je to še ostalo od prejšnje mizarske delavnice? Ta je še iz prejšnje mizarske, ja, ampak je še premlad. No, ta pot ima zdaj dobrih 8 let, se pravi, jih rab še 1,72, da bo zares lep. Primož, odkot pa tvoja ljubezen do lesa? Kdo ti je to vcepil? Joj, ne vem, jaz, če bi tako gensko gledala, moj dedek. Ne? On je bil v avtomontaži modelni mizar, se pravi, je delal pohištvo za avtobuse. Pol moj oče, veš, kako generacije preskakujejo, moj oče pol se ni ukvarjal z tišlerijo, čeprav je naredil srednjo, tole, kako se reče, mizarsko šolo. Dve leti je bil vajenc v moji bivši delavnici oziroma studiju. Potem je šel po druge vode. No. Drugače pa sem vedno z rokam ustvarjal, potem sem se naenkrat vrgel v opremljanje hiš, se pravi, sem se malo z interjerjem ukvarjal, pa sem hodil do mizarjev in tam sem se pa tudi naučil, ne, mizarije. In jaz vedno pravim, jaz nisem izučen, ampak priučen mizar. Katere vrste lesa so tiste najbolj tvoje, oziroma kako jih imaš ti razporejene? Sigurno točno veš, katero boš za kaj uporabil. Po letih, kako delam. A dej? Ja, nekaj časa, seveda, ker sem bil študent, pa sem bil revež, sem uporabljal smrekov, potem sem šel na sibirski macesan, ki se mi je zdel blazno nobel, potem pa, ker sem imel že nekaj denarja v žepu, sem šel pa na ameriški oreh, let, z tega so te dilce narejene, krasen plemenit les. Pol po letih in letih pač dela z ameriškim orehom sem se ga pa orenk naveličil, tako da zdaj sem pa v glavnem na hrastu. Če najdem seveda kakšno tepko, tako kaj ta dilca ali pa kakšen lep domač kos lesa, ga z veseljem obdelam. Ampak trenutno mi je najbolj pri srcu hrast. Tudi številni elementi v kuhinskem studiu so zato narejeni iz hrasta, pa tudi iz drugih lesnih vrst. V kopalnici je sam položil keramiko, za poudarke pa izbral slovenski oreh. Kupljeno serijsko kuhinjo je Primož z nekaj spretnosti predelal in spremenil v funkcionalno, pa tudi vizualno lep element. Pa pokukajmo še v Primoževo domovanje, ki prav tako kipi od prekrasnih lesenih elementov, ki so delo iznajdljivega kuharskega mojstra. Zdaj so v srednjem dnevnem prostoru tvojem. Ja, res je. Oh, hudo. Pač to je moj dnevni prostor, jedilni kot in kuhna. Tukaj se dogaja vse. To je pa osrednji, središčni kos. Res je. Star mizarski ponk, ne? Mizarska miza. Kar nekaj jih imaš ti v svojem...
Ja, v hiši imam tri, pa na vrtu imam še enega, pa na kmetiji še ene dva, jih imam kar nekaj. Te ponke sem jaz takrat v prejšnjem studiju, ko sem kupil mizarsko delavnico, sem jih pač kupil ponke z delavnico vred. Ko sem pa to prodal delavnico, sem pa ponke odnesel in jih prinesel v moj dom, ker sem čustveno navezan. Ker na enem izmed teh ponkov je tudi moj oče bil vajen z 2 leti. Ne vem sicer, da je to ta, ali je v kopalnici, ali je v kabinetu, ampak na enem od teh. In mi res veliko pomenja. No? Čemu služi tale skulptura? Ja, se je topla. Probi, je topla. Aha, to je grelno telo. To je pa radiator. Tako. Res. Ti radiatori so pa moj izum in vsi me sprašujejo, kje sem to videl, pa vsak mu rečem, lej pogugla, pa jih ne bo najdu. Skratka, to so betonski radiatori, noter so cevi za talno gretje v 2 slojih, okrog 50 metrov cevi v tem radiatorju, težek je 500 kil. Šolali smo ga pa na licu mesta, kar tukaj, ne? Smo vse, vidiš, da se vidijo letence, smo les krtačili in potem ulili noter, zvibrirali in stvar perfektno funkcionira. V bivalnem prostoru je opaziti še ogromno drugih Primoževih izdelkov. Od klubske mizice, izdelane iz več kot 120 let starega kozovca, do sedežne garniture, izdelane deloma iz družinskega oreha. Stoli za jedilno mizo so prototipi različnih stolov, ki jih je do zdaj izdelal za različne projekte. Pot nas po stopnicah zanese še v mansardo, kjer kraljuje velika spalnica. Z njenega strešnega okna se pogled razteza vse do krvavca, medtem ko je stranskega francoskega okna mogoče opazovati bližnja polja, medtem ko poležavamo na grelni klopci. V spalnici običajno stoji tudi zibavka, ki jo je izdelal Primož in jo rad posoja prijateljem. V njej pa je do zdaj sladko spalo že kar 20 otrok. Tudi kopalnica je prava paša za oči in dokaz, da voda in les vendarle gresta skupaj. V njej namreč kraljuje čudovita lesena masivna kat, namesto kopalniške omarice pa služi kar mizarski pult. Morda je prav ta nekoč pripadal njegovemu očetu, sicer pa Primož skrbi, da se ljubezen do lesa prenaša tudi na mlajše generacije. Živjo, to je moja soba. Z očijom sva naredila te lučke, pol naredila sva tudi to mizo, vse sama. V prostem času rad igram tudi klavir, veliko ga igram in tukaj delam domačo nalogo za to mizo, ker se mi je ne da veliko. In to je moja posla, ki najboljše, ki prijem iz šole in sem ful utrujen in pa se vržem na posla. Za konec pa prisluhnimo še Primoževemu receptu, ki pa tokrat ne bo končal na krožniku, temveč kar na lesu. In Primož, kaj nam boš danes skuhal? Eno pašto. Pravzaprav hecam se, pasto bova naredila. In sicer pasto iz voskov in ol. In s tem se potem pohištvo premaže, da ohrani lep videz in ga zaščitimo in tako. Povej mi recept, pa najprej nam povej, zakaj je to dobro. Mislim, zakaj je torej bolje s tem les premazati? Prvi so sami naravni materiali, tako da lahko tudi lesene deske s tem premažeš. Ne? Zato, ker je laneno olje, olje citrusov, to vse lahko ješ, čebeli vosek tudi ni strupen. Vzamemo cirka 20-25% čebeljega voska, ki ga dobiš pri vsakmu čebelarju ali pa tudi kakšni specializirani trgovini. Dodamo približno, to vse na uč delam zdaj, okrog 70% lanenega olja in 10% olja citrusov, zato da se bo ta pasta malo razrečila, da bo lažja zamazati, pa še lepo diši po citrusih. No in minilo je približno 20 minut, približno, ker ta kozarec je bil prav majčken. Poglej, in se je pasta stopila, vzameš desko, poglej, jo premažeš, pustiš še dobrih 10 minut. Potem pa z neko bombažno krpo obrišeš in je stvar končana. Okej, stvar se upije. Tako, stvar se upije, 1-10 minut pustiš, da se fino upije, potem pa samo z neko bombažno krpo to še obrišeš in je stvar končana. No, zdaj vidiš, kako sta moje dve ljubezni prepleteni, kuharija in mizarina.